Veliko nas, ki smo zdaj tu v tej dvorani, si je prizadevalo za to, da je nastala res dobra zgodovinska zakonodaja pravil na spletu. In je. A v praksi stvari ta hip niso tako optimistične. Spletne platforme se še vedno niso prilagodile. Upam sicer, da se bo do spomladi, ko ta zakonodaja začne delovati v celoti, to spremenilo. Ampak kako je v praksi zdaj? Zdi se, da se na spletnih platformah še vedno odstranjujejo tiste vsebine, ki bi morale ostati, tiste, ki bi jih pa res morali umakniti, pa ostanejo. Druga težava je, da diskriminacija med uradnimi jeziki Evropske unije ostaja. Praktično edini jezik, kjer moderiranje vsebin kolikor toliko deluje, je angleščina. Za mojo slovenščino, recimo, so nadzor, procesiranje zahtev in izpolnjevanje te zakonodaje pomanjkljivi. Tudi na tem mestu zato res prosim komisijo, naj takšne diskriminacije spletnim platformam ne dovoli. Posledice vpliva spletnih platform so vedno bolj očitne. Udori v zasebnost prek ciljnega oglaševanja, depresija med mladimi, širjenje sovraštva in dezinformacij, nič od tega ne pojenja, kvečemu je še slabše. Žal. Na spletu so se ustvarili ideološki mehurčki, narašča polarizacija. Zdi se, da so socialna omrežja postala antisocialna. Namesto soočanja s temi težavami pa se platforme odgovornosti raje izognejo. V času, ko je hočemo, nočemo splet vedno večji del našega sveta, se moramo vprašati, kakšen svet si želimo. Jaz si takšnega, kjer so ljudje depresivni in zmanipulirani, vse zgolj za dobičke iz oglaševanja spletnih velikanov, ne želim.